Dejstvo je, da to je naravna nesreča, dejstvo je, da škoda je ogromna in dejstvo je, da jo bomo mogli preboleti. Upajmo, da bo država kaj pomagala, sicer se ve, koliko država, kak počasi mlini meljejo. Je pa problem, da dejansko bomo mi ostali brez pridelka. Bomo zdaj z kmetijskim zavodom in z stroko, kaj bi lahko kaj druga naredili, kake, mogoče kake solatnice ali kaj takega na kakih drugih površinah, da bomo imeli vsaj neke dohodka. Dejansko polja pri nas so out. V mesecu pa pol je padlo 420 litrov dežja. Sicer so tu manjše odstopanje lokalno tak, ampak mi mirimo. In dejansko od 20. marca se zemlja sploh ne posuši. Zato je prišlo do propadanja semena v zemlji. Vse ostalo, vsi agrotehnični ukrepi so se maksimalno upoštevali. Porabljamo bo ta boljše materijale, to boljša semena in tak naprej, ampak ko doživiš nekaj takega, ti to nič ne pomaga.